Mlada in nadarjena Špela Setničar, radijska voditeljica na Radiju Študent in novinarka spletne TV ter oddaje Prisluhnimo tišini, ki svojim angelskim glasom tudi sinhronizira animirane risanke, je še pred dobrim letom hitela, da bi končala vzporedni magistrski študij in številne projekte. Ko je začela postajati vse bolj utrujena, se ji to sprva ni zdelo nenavadno zaradi velike količine stresa. Po pogovorih z bližnjimi je pomislila na izgorelost ali depresijo, vendar se je njeno stanje začelo še bolj slabšati. Ko sem prišla domov, sem lahko samo še spala. Vedno manj je bilo produktivnega časa in vedno več časa za počitek telesa. Ves čas sem si govorila, zdaj moram pa res na ene dolge počitnice, nam je zaupala v pogovoru za spletno TV. Vendar so ji marca lani postavili diagnozo raka in namesto počitnic se je začel njen boj za preživetje. Ja, pač Špela je dobila diagnozo raka, ne? In to je, ne vem, ful vplivalo na pač tudi vse nas, ki smo okolje, ki smo njeni frendi. Ta Špelina zgodba mi nekako ni šla iz glave. Sam se nisem upala vprašati, ker nisem vedela, a je to tako appropriate, ali pač nisem vedela, kako bi to vprašala. In potem je v bistvu Špela enkrat tako v hecu rekla, ja, se bi mogla film o tem posneti. Ideja je bila, da se naredi film, ki ima v ozadju to Špelino izkušnjo, to težko izkušnjo, pač skozi katero je šla lani, ampak da ni to glavna tema, da je v bistvu glavna tema pač, ja, prijateljstvo in in neko deklištvo, neko mogoče neke mehne stvari, neke banalnosti, s katerimi se vsak dan obremenjujemo. Hana je skozi objektiv kamere zabeležila Špelin dan Špelinega boja z rakom, ki je bil obenem tudi Špelin vsak dan v fazi zdravljenja. Tako je nastal kratki dokumentarni film Razcepljene konice, ki ne prikazuje le trpljenja in izzivov, ampak tudi moč prijateljstva in podpore. Jaz sem Hani brala Veronikino pesem, to je torej pesem Veronike Razpotnik, ki nekako otvorita najin film in govori tudi o moji bolezni. In v bistvu je to čisto ena taka stvar, ki bi se tudi sami pogovarjali v nekem takem okolju, torej v moji študentski sobi, v študentskem domu, neobremenjeni s tem, kar se dogaja, ampak hkrati s to neko bolečino, da kljub temu, ko ti prestaješ neko tako bolezen, so ob tebi tudi ljudje, ki se prav tako soočajo z isto bolečino. In mislim, da je ta moment te subtilnosti, te neobremenjenosti z okolico pridodal k neki iskrenosti v filmu. Občutek na samem snemanju tega filma je bil zares lep, zato ker je Hana ustvarila neko okolje, kjer so se v bistvu obe počutili tako, kot da se nič od tega ne dogaja. Tudi ekipa je bila ves čas tam prisotna, ampak včasih so se te meje nekako zabrisale in jaz tudi nisem imela občutka, da nas je v sobi koliko? 4 do 5, ne? In mislim, da je to mogoče to okolje bilo ustvarjeno prav zaradi tega, ker sem midve v momentu doživljali to skozi najino prijateljstvo in ni bilo potrebno nekaj režirati, a ne. Ful so bili pozitivni odzivi, tako da sem res vesela. Se mi zdi, da imajo ljudje radi, če tako iskreno govoriš o stvareh, ne. Ker res je pač glavna značilnost tega filma, bi rekla, samo pač iskrenost, ne? Pa tudi neke stvari, ki se jih mogoče sramujemo. Veliko se recimo pogovarjava o nekem videzu, pa koliko se sekiramo glede videza, pa tako pač neka stvar, ki, če imaš težko bolezen, res ni pomembna, ampak hkrati vseeno
je tako prisotna v našem življenju, sploh pač, ne vem, pri mladih ženskah se mi zdi. In ja, recimo, potem se pogovarjava o tem, pač, kako se obremenjujemo s tem videzom, čeprav pač v končni fazi res nima veze. Ne? Moram reči, da tudi tekom moje bolezni je bilo včasih zelo težko iti ven in se družiti z ljudmi, tudi zato, ker sem bila po eni strani utrujena in na drugi se nisem smela družiti, ker sem imela tako slab imunski sistem. In potem pač edino neko izhodišče, kamer lahko greš v nek domišljijski prostor, v katerega vstopaš, so bili filmi. Edinstveni dokumentarni film Razcepljene konice, avtorice in režiserke Hane Kosel Marušič, je nastal v produkciji DZMP Luksus produkcija in ULE ALU-O Akademije za likovno umetnost in oblikovanje. Film ni le prikaz Špelinega boja proti raku, temveč je tudi ganljiva zgodba o moči človeškega duha in pomembnosti medsebojne podpore. Špela poudarja, da je prav prijateljstvo pomagalo prebroditi najtežje trenutke v življenju. Med zdravljenjem je pridobila drugačen pogled na svet, ki vključuje tudi poslušanje svojega telesa in spoštovanje njegovih potreb. Špelina zgodba je močan opomnik, da v svojih bojih nismo sami in da ljubezen ter prijateljstvo lahko premagata še tako težke ovire. Naj bo ta film navdih vsem, ki se soočajo s podobnimi izzivi, ter opomnik, kako pomembno je imeti nekoga, ki nam stoji ob strani. Pol, ko so v bistvu snemali, je ona glih zvedla, da je v, da bo v remisiji. Tako da ta dan je bil v bistvu ful lep, ne, pa tako na nek način vesel, čeprav so se jokali, pa mislim, tako nek lep zaključek težke zgodbe ali kako. Zame mogoče biti tukaj pomeni, da zdaj sem res na dobri poti oziroma sem zdrava, tako bom rekla, čeprav sem v remisiji, ne, ampak sem zdrava.